Ja, ali mu sestra s tem omogočila preživetje? Ali ona ugotovila, kaj on je? Je, ne? In mu potem nekaj časa to nosi. Mu je ugotovila preživetje, hkrati pa, kot pravi Senka, je pa zadnji obrat. Človek se ne hrana kot škodnja. Gregor pa ne more sporočiti, da je človek, ker nima bolnice. In to je na simbolni ravni. Ta preizkus pove, jaz sem žival. No, mislim, nehote preizkus govori na mesto Gregorja, ki pa ne more reči, da jaz sem vedno človek. To je spet simbolna govorica. Poglejte, se to v razredu bi bilo tudi dobro, ja, nekaj bi rekel, nekateri dijake bi to kar zanimalo. Recimo, ja, na koncu, da gremo za pomenitev. Ja. Če bo kdo žal želel, bo to lahko pošljemo od kvalitni sve, zve pa ne. Kami? To je tam nekaj, ker je zdi se maščevalno dejanje, ne. Z rapim konferenom, a primarno spred pripravljali smo v roman Tujec. Kakšen je odnos med starim Salomonom in njegovim psom, se spomnite? Takšen je pes. Zguljen. Ja, na pol crkovina, ne, bolan, ne gavijo in tako naprej, ne, in tako naprej. Ampak kakšen je njegov odnos? On je zasistan. Tako je, morata drug brez druge, ja. Navezana sta. Kaj pa ta spet sporedna zgodba si bolje že pove o Mersoju in materi? Kaj pa on in mati? Sta bila potujena. Ne, sta pa lahko živela odvisno narazen, se pravi, ni bilo tiste ljubezni, kot je med starim Salomonom in njegovim, točno to. Ne? Se pravi, preko kontrasta govori o Mersoju in njegovom odnosu do matere. Tako? Starec in morje. Tako je, starec in morje, starec in morje. Mogoče kdo ve, kako se imenuje ta mornarski preizkus moči. Italijani rečejo braccio di ferro, Slovenci pa rečemo polaganje rok. Polaganje rok, ne? No, to je stop, oziroma, ne, bomo kar vprašanje. To je dan, ne, da je še preden, da on ubije ribo, ne, ko se spominja. Ko se spominja, kateri, gremo nazaj po domku, kateri podatek je ni na realistični, ampak je na simbolni ravni. Popolno nemogoče, da bi bil podatek verodostojen. Zakaj? Koliko časa traja ta spopad? Par minut. Par minut. Če. Zlično. Če. Pravi avtor, ne, se pravi Hemingway, bomo se čel v nedeljo, zato bi se končal po nedeljih zjutraj. Točno en dan. Točno en dan, kar pomeni dan in noč. Ne? In to čisto matematično lahko potem prinesemo na simbolni ravni na življenje. Ne? Na življenje, se pravi, gre za boj za preživetje. Kar je pa kasneje starče boj z ribo. Spet, v bistvu, simbolna govorica. Tako je, smo že. No, zdaj pa še domaček. Že nas nam bo uspelo, sem mislil, da bomo imeli dovolj časa, ne, za večerno. Večerno, ja, seveda, ne, ker se mora žensko videti. Zdaj imamo pa domačo književnost. Če ja nisem krivo še pri filmu. Kosta posebnosti. Kosta posebnosti. Ne, ne, ne. Ja, besedilo pa imamo seveda na klancu, ne? Na klancu in kako je pa naslov poglavja? Zbrstela. Lično, zbrstela, ampak pazite, naslov poglavja je zbrstela je mladika. Gledamo domek. V domek ima pa več, to piše. Da je zbrstena mladika na preprejeden drevesu, to je pa bistvena razlika, ne? Bistvena razlika. Zdaj, kaj sporoča o tome po nadaljni življenji poti, no, ki smo prepoznali besedilo, seveda Lojze Tarja. Ali bo uspešen, kot pravi pisar, ali bo neuspešen, kot pravi čevljar. Kaj sporoča o tome?
Slutnja je neuspešna. Ali lahko dijaki razumejo, da ima prav pisar? Ali pa se to dogaja? Jaz sem imel to odlomek iz romana na dveh straneh, ne? Kot interpretativni esej in si pokazal, da je enostavno bere, ja, pisar ima prav, ne? Dvoj za bo. Uspešen ne, ker je roman še nismo delali. No, ker se začem javljati seveda drugačne mnenja, zdaj pa seveda pove, na čigavo stran se je pa postavil avtor besedila. To je pa v tem primeru, to je zelo dober primer. Zelo težko, ne? Ker ima Cankar perspektivo Lojzeta, ne? Matere, Čuljanja, pisarja in sebe. Kot je rekla kolegica, ne seveda, se postavi Cankar na stran Čuljanja, ki pravi, propalo bo, še huje bo, ko se bo vrnil nazaj, s tem, da pa to svoje stališče zamaskira, ker pravi, seveda, to je pa tista ironija, ki je to šlo, Čuljanjo niso vrnili, ker je bil pijanec, ne, pisarjo so vrnili. A vidite, hitro prezremo, ne, razumete, kot da se je nagnil na stran pisarja, pa to je samo navidezno, dejansko pa seveda, po tem, kako se zgodba razplete in če seveda metaforo ustrezno razložilo, zvrstela je mladika na preparirane vesu, se pravi, drvo je gnilo in tudi z mladiko ne bo nič, ne? Se pravi, poglavje je pa tudi zavajajoče stvari vso, je dejansko, da je na strani Čuljanja. In to je zelo lep primer simbolne govorice. Pišemo rejo končnice, zelo dobro, da? Kateri? Ne. Ne, ta je drugo. Ne. Tanarče, Kranze. Tanarče, ampak, ampak Miraš je že napovedal drugega hička, seveda, ko se opravljamo oba. Torej o kanarčko Hansku, ne, govori pa seveda še o zrabčko Rakistku. Kaj sporoča, ne, seveda, mislim, to peto drugove, kaj sporoča Cankar s tema dvema ptičko? Tuba končata na isti način, tako kot dekleta, ki jih vsa čaka smrt, ampak sta bistveno različna. Kanarček v kletki, vrabček ga prije zunaj in hoče ven. Kanarček pa hoče biti noter. Kaj sporoča? O kom govori v bistvu? Tudi, pa očin še. O kom? Kdo je v kletki? V tretih dekletih, ampak na dva načina. Na eni način so kot Hanze, kjer je varnost v tej kletki pred strahotami, ki jih čakajo doma v zunanjem življenju. Na drugi strani so pa kot vrabček, bi rad ven, krepenijo po življenju svobodi. Na eni strani je, čak v drugi strani dom, varnost in tako naprej. To je pa zdaj simbolna govorica treh od tega ptičkov, ne se pravi tudi zelo uporabno v šoli. Še dva prizora in primera, ki te končamo. To je Klapec je mrej in njegova pravica, pogledajte začetek. Na to je prijel kozarec in izlil vino v steklenico. Izlil je vino v steklenico. Za kakšno simboliko gre na začetku odlomka? Spomnite, sedmini po pogrebu starega sitarja hoče nazdraviti, ne? A mu kdo? Odzdravi? Nihče? Kaj naredi, ako sem jaz to ponovno obraz, pa to je perfektno, ne? Zlije. Zlije, zlije, kakšen si bolje to. Zlije, še zdaj, niste vredni, da bi jaz zdravi nazdravljal, ne se pravi, gre za to, da on hoče povedati, ne, da pač ga ne priznavajo, ne, da se mu na nekaj način poruši v svet. Ampak, če pogledamo konec odlomka, ogromen je, visok, star sicer, ne, upogni. Ampak, pogledajte na koncu, oči žive in vedre pod košatimi umira. Veste, kdo ima isti opis? Starec, pa kasneje, ne, pod sam kot starec v noveli, starec in more. Isti, isti opis. Se pravi, tista moč prihaja pod oči, oči so pa pod duše. Se pravi, že to pomeni, da je nek način simboličen lik, no, izravno pa dejansko zadnji bom. Še vedno iz iste zgodbe.
Smo prebrali? Dobro. Ali Jernej mlademu Sitarju sezuje škodje? Ne. Besedilo ni več učeno na črtu, ne. Vedno manj bramo, vedno manj poznamo, ampak kolikor jo poznate, ali mu sezuje škodje? Ne. Čeprav je hlapec, ne sezuje škodje. Zakaj gre za simbolno govorico? A mu on ne sveti škornje? Mu lahko sname škornje? Kaj bi priznal s tem, ko bi mu... Tisti, ki ko bi se sveti škornje, bi priznal, da je hlapec. In če berete novelo, ne sam, ker se da tukaj res mojste, hlapec Jernej, ki je v bistvu vršča z gospodar, nikoli in nikjer ne prizna, da je hlapec. In na simbolni ravni bi to priznal s tem, da bi se zelo gospodari školi in tega ne more in ne sve ne rediti. Kaj pa sam? Ja, vredno isto, ja. Kralj Vjetarjevi? A ne? Pač tam, kjer mora zavezati, potem in ništa. Spet. Ja. Ja, bo Blagor, pokušaj mi je dobiti še florijanski podol. Ja, ja, ja. Se to, kaj pa? To mi pa recimo ravno nasprotno. Ti si zavežil, kaj mi je to pravi? Da, da, da se pošliš. Pa hvastja, ki poklekam. Ostal iz sve, zovnja. On ta vrabi ponižanje. To je zadnji udarec in reče, zdaj pa smo pravili s tem in zdaj ne morem. To je, to je. To mi je čist druga. Ti se hodi. Ja, jaz ne provokativno, ne. Verjetno čist nimo, ne. Kaj pa stopiti v njegove škodne? Jer ne si želi stopiti v njegove škodne. posebnega, je pa na vašo, plačate pa sami. Zdaj pa prepuščam besedo predsednici Slavističnega društva Slovenije, dr. Boži Krakar Vogel, prosim. Hvala lepa, dragi Vesni. Jaz mislim, da me bodo danes in v prejšnjih dneh močno poredile samo besede, ki jih sem najprej napisala, zdaj še govorim, a ne? To se pravi. Drage kolegice, dragi kolegi, dragi udeleženci in udeleženke našega kongresa. Z našim trudom, z našo udeležbo smo pripeljali do konca dvoranski del kongresa. Jutri nas čaka še, upajmo, zanimiva, malce prezgodaj zastavljena ekskurzija, ampak upajmo, da bo vseeno uspešno. Organizatorji smo se trudili, da bi to naše stanovsko strokovno srečanje bilo prijetno vsem. Manj, ko smo, kot ste opazili napak, bolje je, bolj na mestu. Za tiste napake, ki pa ste jih opazili, se vam pa seveda iskreno opravičujemo. Mogoče bomo zdaj storili še končno. Kot vsako leto na teh srečanjih ste tudi letos pokazali občudovanja vrednost, ustrajnost pri poslušanju in sprejemanju in debatiranju, koliko je bilo časa. Tako da sem bila zelo jaz včasih nervozna. Naj se že vendar konča, saj moramo nadaljevati. Ne, no, vi ste pa vse to stoično prenašali in seveda upam, da bi od tega kaj imeli. A ne? No, iskreno se vam pač zahvaljujemo, da ste vse to vzdržali. Zahvaljujemo se seveda tudi predavateljem, nastopajočim, ki ste znali vzbuditi zanimanje z živimi aktualnimi temami,
in verjamem, da bodo ti prispevki naših predavateljev, naše udeležence nagovarjali še kasneje, ker so pač zbrani v zborniku in se še kasneje prebirajo. No, predno se posvetimo vsem tem ne le protokolarno nujnim, ampak tudi zasluženim priznanjem in zahvalam vsem, ki ste zaslužni za organizacijo tega kongresa, pa dovolite, da se posvetimo posebno slovesnim trenutkom, ki prav tako sodijo v tradicijo slavističnih kongresov. To so pač razglasitve naših najbolj zaslužnih članov, katerim smo se odločili za njihove življenjske presežke na področju širjenja slovenskega jezika, literature in kulture, pa seveda tudi za dejavno, aktivno delo zdaj ali kdaj v preteklosti v društvu, slavističnem društvu, podeliti določene nazive. Upravni odbor je predlagal, občni zbor pa sprejel pobudo, da na današnji večeri razglasimo dva nova častna člana Slavističnega društva Slovenije. Zato zdaj na oder vabim dragega profesorja doktorja Toma Korošca, zaslužnega profesorja Ljubljanske univerze, znamenitega Matjaža, da prebere obrazložitev njegovega priznanja. Zaslužni profesor Ljubljanske univerze Tomo Korošec, sicer donedavna profesor slavist na Fakulteti za družbene vede, je v slovensko jezikoslovje zapisan predvsem kot besediloslovec, stilistik z vrsto publikacij, tudi iz jezikovno-kulturnega področja. Svojo jezikoslovno pot je začel kot soavtor slovarja slovenskega knjižnega jezika. Kasneje, leta 1977, pa jo nadaljeval pri delu za moderni vojaški slovar, ki je prav zaradi leksikografsko ustrezne zasnove leta 2002 v popolnoma drugačnih družbenih in političnih okoliščinah doživel razširjeno in dopolnjeno izdajo. Zbrati, časovno in slogovno ovrednotiti vojaško terminološko gradivo si je Korošec zadal za enega izmed svojih pomembnih življenjskih ciljev. Njegova dokumentarno-municiozna, sicer pa človeško topla monografija o Andreju Komelu, plemenitem Sočebranu, utemeljitelju slovenskega vojaškega izrazja, je nastala na podlagi analize vseh 23 Komelovih knjig. Koroščeva knjiga ni samo jezikoslovno vrednotenje Komelovih del, ampak tudi pomemben prispevek k kulturni zgodovini Slovencev. Ni čudno, da je knjiga spodbudila nastanek celovečernega poldokumentarnega filma tako o Andreju Komelu, kot o preučevalcu njegovega življenja in dela, Tomu Korošcu. Sicer pa Koroščeva bibliografija s 4 avtorskimi monografijami, številnimi soavtorstvi, skoraj 300 razpravami in članki priča o izjemno bogatem znanstvenem in strokovnem življenju. Kot postdiplomant ljubljanske slavistike je v študijskem letu 1963-64 oblikoval svoj predvsem funkcionalistični jezikoslovni nazor na Karlovi univerzi v Pragi kot učenec profesorjev Havranka,
Geliča, Hausenblase, Jedličke in drugih neposrednih članov praškega lingvističnega krožka ali nadaljevalcev njihovih idej. Prav gotovo so tudi izkušnje, ki jih je pridobil s prevajalskim delom zahtevnih leposlovnih besedil aktualnih čeških avtorjev 60-ih let prejšnjega stoletja, zbranih v soavtorski Pondorjevi knjižici Časne spečnosti, pisanih pa v tako imenovani obicni, se pravi pogovorni češčini, vplivale na nastanek pragmatične knjige 5 minut za boljši jezik. Zbrana besedila pričajo o avtorjevem zauzemanju za kultiviranost knjižnega jezika v smislu živega, gradivno dokumentiranega jezika danega časa. Pomemben segment Koroščeve znanstvene angažiranosti je besediloslovje s pragmatičnim jezikoslovjem, zaznamovanim z dvema monografijama. Stilistika slovenskega poročevalstva je temeljno besediloslovno delo, ki posega tudi v evropsko jezikoslovje. Velja ponoviti že zapisane besede. Vrednost knjige ni samo njena, na aktualnih spoznanjih modernega besediloslovja temelječa zasnova, ampak tudi bogato dokumentirano gradivo iz slovenskega časopisja. Avtor ga je z njemu lastnim občutkom za duhovito, včasih tudi ironično plat življenja, zbiral več kot četrt stoletja. Da zna Korošec v aktualna jezikoslovna vprašanja vnesti zanimivo in bogato gradivo, dokazuje tudi delo jezik in stil obveščevanja. Zavezanost po sredovanju svojega znanstvenega dela tudi generacijam, ki prihajajo, je Korošec izpričal že svojo maturo na celjskem učiteljišču. Soavtorstvom in avtorstvom številnih srednješolskih, pa tudi visokošolskega učbenika, z mentorstvom in somentorstvom pri nastajanju mnogih diplomskih nalog, več magisterijev in doktoratov je ostalo zvesti svoji pedagoški zavezi tudi kot univerzitetni učitelj. Lahko povzamemo. Zaslužni profesor dr. Tomo Korošec je pomembna osebnost slovenskega jezikoslovja. Kot tak sodi med častne člane svoje stanovske organizacije. Profesorica Vidoviča, Vidovičeva me je kar preveč hvalila. Tako da se ob taki priložnosti zmeraj pojavi samo spraševanje o tem, ali sem si res zaslužil tako priznanje in kaj sem takega storil. No, ko na stara leta pojenja isti zagon, zaradi katerega se ženemo vse življenje na to in ono stran, ostane in pri meni je čisto majhen odmerek, majhna doza nečimrnosti in tej nečimrnosti dobro odene, če se ga spomnijo in če ga hvalijo. V tej nečimernosti za šilce jo je še ostalo, je tudi še zmiraj nekaj samo spraševanja o zasluženosti. In jaz se takrat nekako kot tudi naši govorniki zanesem na prihodnost in rečem, to bo pokazala prihodnost in s tem sedanjost, ko se je treba o tem odločiti, naredim bolj varno. Torej, pustimo, da bo prihodnost pokazala, ali sem si res zaslužil ali ne. Ampak nečesa pa najbrž ne izvršni odbor, ne kolegica poročevalka ni vedela. In nihče
uštev v zaslužnost. Najbrž to sploh ni znano. Jaz sem bil pred 50 leti tudi tajnik slovističnega društva. Zgodba vas bo najbolj zanimala. Takrat sem bil star 25 let in bil sem na Inštitutu za slovenski jezik. Predstojnik pa je bil akademik Kreft. Predstojnika inštituta in akademika sem se navado spoštovati iz enega leta študija v Pragi, kjer je bil predstojnik Inštitut za češki jezik, akademik Havranek. In niti na misel mi ni prišlo, da bi se uprl akademiku Kreftu, predstojniku, ki je prišel k meni, pa je rekel, od jutri naprej ste tajnik slovističnega društva. Bilo je približno tako kot v vesternih, ko šerif pred spopadom, pred streljanjem, zapriseže svojega pomočnika, da se bo z njim streljal in mu pripne tisto zvezdo. Zakaj me je akademik Kreft potreboval, mi ne bo, ker je šel že na ono stran, mi ne bo nikoli jasno. Domnevam pa, da je potreboval za slombo, ker je pričakoval, da se bo sprl s profesorjem Toporišičem, ki je ravno takrat prihajal iz Zagreba v Ljubljano. In tudi ne vem natančno, zakaj sta prišla na vzkriž. Teda neko podporo je akademik Kreft zanesljivo pričakoval tudi od mene. Ni vedel, da je ne bo dobil. In Kreft, ki je bil znan potem eden od njegovih kritikov, mislim, da je bil Dušan Moravci, je zapisal, da je konstitutivna prvina Kreftovega delovanja hrupnost. In takrat sem bil kot tajnih slovenskega društva navzoč takemu koronskemu bitju Krefta na Toporišiča, ki je stal zraven in se zanj pravzaprav nikaj pridamen. Po tistem je bilo samo še nekaj tekalnih funkcij. Profesor Kreft je pripravljal, mislim, na nek med, on je bil tudi v mednarodnem slavističnem komiteju, pripravljal neko srečanje in je potreboval tistega, ki bo tekal sem in tja. In jaz sem to pohlevno in lepo popravil in moja tajniška funkcija je kmalo tudi ugasnila. Tako kot v vesternu, ko pomočnik pade v strelskem dvoboju, zvezdo so mu vzeli in ni bil več tajnik. Tudi ta zasluženost najbrž ni ušteta v počastitvi, ki ste mi jo namenili in ki je za mene največja, kajti vemo dobro, da ko človeku izreče pohvalo njegov ceh, je to največ, kar je na poklicni poti vsega. Še besedo dve o, mislim, da jo pričakujete o današnjem, oziroma teh dveh dneh v kongresu. Meni je bilo všeč poslušati razprave in z veliko nestrpnostjo sem sreči neučinkovito pričakoval, da se bo tudi tukaj pojavila teza, ki zdaj kroži nekako tudi med jezikoslovjem slovenskim, o tem, da slovenski jezik pravzaprav ne, da jezik ni nobena vrednota, je sredstvo in da ni znano, da ni znan pravzaprav nobeno pleme, bi rekel naš pribac, ki bi se svojemu jeziku kar tako odreklo. Jaz sicer nisem čisto prepričan, ali je to res, ker bi nam o tem najbrž Varižani znali kaj povedati o tem, da zapustijo svoj jezik. In mene prav nič ne briga, če Amerikanci iz Teksasa misli, da je njegov jezik samo sredstvo.
da je motika, ki jo pač pustiš na njivi, tako začne držovati, pa greš v zavetje. Za me bo slovenski jezik zbiral bi malo. Kako na to gledajo drugi, naj ostane njihov osebni problem. Mene veseli, da nisem niti sledi zaznal na tem slovističnem kongresu, ki bi potrjeval prepričanje, da za nas slovenski jezik ni vrednota. Kaj bi rekla gospa Bružanova, če bi rekli, da je uporabila samo sredstvo, motiko, za to, kar je napisala in kar bi jo mi da prevrala. Spoštovani kolegi, predsednica, slovenski jezik je vrednota. Zavedamo se tega. Zavedamo se, da jezik je vrednota in to tudi ne zelo samoumevna vrednota, kot mislijo nekateri, ampak kot vrednota, ki jo je treba vendarle tudi v sodobnosti, ko ima na papirju vse pravice, negovati. Negovati, hranjati in spodbujati. Izvolili in potrdili smo še enega častnega člana, zato zdaj med nas vabim slovenskega pisatelja, tudi prizadevnega nekoč v Slavističnem društvu Slovenije, kar je edno odmiril in smo to tudi upoštevali, in pesnika, bi rekli, Šavrink in Aleksandrink, gospoda Marjana Tomšiča. Prosim. Obrazložitev je napisala Jasna Čebron, članica Slavističnega društva Koper. Pisatelj Marjan Tomšič, rojen v Račah pri Mariboru leta 1939, je študiral slovenistiko na Ljubljanski filozofski fakulteti in študij protestno prekinil po odstavitvi profesorja Antona Slodnjaka. Kot učitelj slovenščine je služboval na Notranjskem in v Istri. Po novinarski izkušnji na Radiu Koper, Kapodistrija, Primorskih novicah in Delu je izbral pot samostojnega pisatelja. Pisateljski začetek izkazuje njegova zbirka satiričnih in fantastičnih novel Krog v krogu iz leta 1968. In podobna kasnejša zbirka Onstran. Z novelistično zbirko Olive in sol je vstopil v istrski pripovedni prostor, ga razširil z romani Šavrinke, Oštrigeca in Zrno od fermentona ter novelami v zbirki Kažuni in Veter večnosti. Istrsko tematiko je raziskoval tudi folkloristično in sicer v zbirki slovstvene folklore Noč je moja, dan je tvoj. In je odkal v avtorske pravljice Glavo gor, uha dol ter kratko prozno zbirko Zgodbice o kačah. Pripovedi istrske pripovedovalke Marije Franca je uredil zbirki dveh knjig Šavrinske zgodbe, razširjeni ponatis pesmi istrskega pesnika Alojza Kocijančiča, pa v knjigi Brumbole. V autobiografskih romanih pripoveduje svoje izkušnje z urenja med študijem in odkriva otroško čudenje na odraslost, nad odraslostjo v knjigah Tipa kar greš in Kafra. Življenjske zgodbe primorskih izseljenk, Aleksandrink, Sluškin, Varuš, Dojil v Egiptu,
so tema romana Grenko morje in zbirke kratke proze Južni veter. Sansko-apokaliptične pripovedi V roki polne lune iz zadnjega desetletja nadaljujejo novelistično oblikovano mitično sporočilo, ki ga Tomšič goji že od začetka in je dozorelo v zbirki Prah vesolja. Svoje pisateljsko polje je širil tudi na področje mladinske književnosti v knjigah Super frače, Katka in Bunkec, Martova velika junaštva in Futek v boškariji. Je pisec humoresk, radijskih iger in scenarijev za animirane filme Konija Steinbacherja. V istrskem literarnem okolju je deloval literarno spodbudno kot mentor pesnikom Edelmanu Jurinčiču, Ines Cergol, Kašperju Maleju in pisatelju Vanji Peganu. Bil je pobudnik nagrade za razvijanje istrske ustvarjalnosti in identitete, Kocjančičeve nagrade, spodbujevalec Združenja primorskih književnikov in urednik literarnih zbornikov mladih istrskih ustvarjalcev. Literatura pisatelja Marjana Tomšiča je s posebnim poetičnim in narečno tkanim jezikom na slovenski literarni zemljevid umestila Istro. Posebno mesto je podelila ženskim literarnim osebam, ki so v njegovih pripovedih prikazane kot pogumne oblikovalke svoje skupnosti, bodi si kot istrske jajčarice Šaurinke ali primorske izseljenke v Egiptu Aleksandrinke. Nespregledljiva je pisateljeva mentorska vloga pri spodbujanju mlajših, še neuveljavljenih piscev. Priznanje za njegov bogat in razvejan literarni opus ter literarno-kulturno in mentorsko delo sta nagrada Prešernovega sklada iz leta 1991 in Kocjančičeva nagrada leta 1996, ki se ima v letu 2012, torej letos, pridružuje še Stanovska nagrada, častno članstvo Slavističnega društva Slovenije. Izvolite, gospod Marjan Tomšič. Jaz ne vem, kaj ne rečem, oprostite, ker mi glas ne daje. Bom zelo preprost in enostaven. Zahvaljujem se vam za to priznanje in nič več ne bom govoril, ker besede so zelo varljive. Nikoli ne vem, da je rečeš kakšno neumnost. Da naj napišem, kot to govorim. Edino nekaj vam bom povedal, kar mi je rekla Marija Franca, moja gospodinja, 7 let sem živel pri njej, tudi nisem mi to potrdil in mnogi drugi. Je rekel, Marjan, najprej je človek, ko se spomnil, če Bog ne bi smešil jeziku na Babilonu, ne bi bil se teh nacionalizma. Hvala lepa. Vsako leto, oziroma jaz, torej po neki dinamiki, podeljujemo tudi priznanja zaslužnim članom Slavističnega društva, ki oddajajo svojo energijo ne samo v svoji službi, ampak tudi s presežki v svoje okolje in v širše slovensko okolje. Torej, gre za za priznanje, bi rekli, ker nagrade ni, ni denarja. V glavnem, gre za priznanje, ki pač potrjuje strokovno odličnost določenega člana oziroma članice. Letos smo se odločili, da to priznanje podelimo profesorici, ki jo v koprskem koncu prav gotovo dobro poznate, drugod pa tudi, to je profesorica Rafka Kern. Prosim. Thank you.
Torej, sedaj pa utemeljitev. Profesorica Radka Kirn je bila torej, knjižničarka v času, ko sem jaz hodila v srednjo šolo, tako da sem čutila še posebej očaščena, da to lahko preberem, torej to utemeljitev. Obenem pa moram še nekaj pojasniti sami profesorici. Torej, mi smo se tako zelo trudili v slavističnem društvu Koper, da to ostane skrivnost, namreč njeno imenovanje, tako da je nismo hoteli nič obremenjevati in je to dejansko samo izveček z vsega, kar je ona dejansko naredila. Radka Kirn je bila rojena v Postojni, študirala je slovenistiko ter primerjalno književnost in literarno teorijo na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Zaposlena je bila kot profesorica slovenščine in knjižničarka na gimnaziji Koper. Aktivno je bila in še vedno je, čeprav ona trdi, da ne, vključena v delovanje slavističnega društva Koper. Je ena vidnejših soavtoric prvih in dolga leta temeljnih sodobnih učbeniških kompletov za pouk slovenskega jezika in sporočanja v tako imenovanem usmerjenem izobraževanju, torej mi smo, ki sem predstavnica, ne predstavnica, torej učenka iz tega obdobja tako redkega, od 1981 do 1987, oziroma, če povemo v današnjem jeziku, v gimnazijah, srednjih, strokovnih in poklicnih šolah. Pri pripravljenju učbenikov slovenski jezik 1 in slovenski jezik 2, ki so imeli res veliko ponotisov, je sodelovala s doktorjem Janezom Dularjem, doktorico Bredo Pogorelec, Marijo Kolar in Ivom Zrimško, pri prvem učbeniku tudi z doktorjem Tinetom Logarjem. Delovna zvezka Slovenski jezik 1 in Slovenski jezik 2 je sestavila skupaj z Ivom Zrimškom oziroma z Marijo Kolar. Ob njenem soavtorstvu je nastal tudi učbenik Slovenski jezik in stilistika. Prav tako je sodelovala pri pisanju priročnika književnost na maturi skupaj z doktorico Božo Gragar-Vogel in Nado Barbarič, je ena od soavtoric predmetnega izpitnega taloga slovenski jezik in književnost oziroma slovenski jezik. Preizkusila se je tudi kot urednica in sicer je uredila zbornik 35 let slovenske gimnazije v Kopru od 1945 do 1980 in jubilejni maestral na silo dijakov gimnazije Koper. Sedaj tisto, ki se meni zdi tako najbolj bistveno. Profesorico Radko Kirn odlikujejo osebnostne lastnosti in strokovne kompetence, zaradi katerih vzbuja tako spoštovanje kot občudovanje pri svojih prijateljih, njihovih starših, sodelavcih ter uglednih jezikoslovcih in didaktikih. Te pa so otroška zvedavost, neuklonljiva načelnost, pedagoška odličnost, visoka strokovnost in predanost kakovosti. Draga Radka, mikrofon je tvoj. Spoštovana predsednica, cenjeni kolegi, kolegice. Tudi sama bi rada povedala, ker res nisem bila v stiku pri teh pripravah obrazložitve, da sem vendarle bila aktivna tudi v slavističnem društvu in sicer slavističnem društvu Koper. Bila sem v začetku 80-ih let, kar 4 leta predsednica. Takrat smo tudi začeli, so se začeli slovenistični dnevi, sicer v letu Kosmačeve smrti kot Kosmačev dan, samo za koprsko društvo, kasneje je to preraslo v primorske slovenistične dneve vseh treh primorskih slavističnih društev. Toliko, pa še druga stvar, ampak to ni toliko pomembno. Da ne bi po učiteljsko v nekem erosu zagnanem na dolgo govorila, sem si
raje na kratko napisala, kar želim povedati. Torej, še enkrat, spoštovana predsednica, cenjeni kolegi in kolegice, najprej iskrena hvala za priznanje. Nisem ga pričakovala, zato sem bila zelo presenečena, ko sem izvedela, da mi bo podeljeno. Ne vem, ali mi resnično pripada, vem pa, da sem kot srednješolska učiteljica sprejemala poučevanje slovenskega jezika in književnosti kot svoje temeljno poslanstvo. Večino ostalega strokovnega dela ob gimnazijskem poučevanju, kot ste slišali, sem bila nekaj let tudi knjižničarka, sem opravila na pobudo in povabilo drugih, predvsem na pobudo nekaterih svojih univerzitetnih profesorjev. Sodelovala sem kot ste slišali, s profesorico Pogorelec, zelo pa me je spodbujal tudi dr. Janko Kos za področje književnosti. Čeprav sem vedno z zanimanjem sledila novostim jezikoslovne in književne vede, sama nisem nikoli čutila potrebe po lastnem javnem strokovnem uveljavljanju, kar najbrž ni prav, ampak takšna pač sem. Ob učenju v razredu sem se ves čas učila in izpopolnjevala tudi sama, tako v strokovno-pedagoškem kot širšem človeškem smislu, večkrat na svojih napakah. Ko zdaj, 5 let po upokojitvi, gledam na prehojeno življenjsko pot, se zavedam, da bi marsikaj lahko naredila drugače in bolje kot sem, saj danes veliko več znam in vem, kot sem znala in vedela v letih svojega učiteljskega popotovanja. Kot gimnazijski profesorici mi je bilo vedno težko, kadar sem doživljala svoje prizadevanje za višjo opismenjenost in bralno motiviranost dijakov, kot Don Kihotsko spopadanje z mlini na veter. Na srečo sem vedno znova doživljala tudi občutke potrditve, še zlasti ob tistih dijakih, ki so cenili moj trud za njihovo jezikovno kultiviranje in tistih, ki so bili odprti za sprejemanje leposlovja. Sama ne morem presoditi, koliko je bilo moje dolgoletno poučevanje slovenskega jezika in književnosti uspešno. O tem lahko sodijo samo moji nekdani učenci. Ne vem, katerih je več, ali tistih, ki so hodili z menoj, ali tistih, ki so šli mimo mene. Za oboje pa sem vedno želela, da bi šli naprej od mene, da bi me kot svojo učiteljico presekli. Žal mi je le za tiste med njimi, ki jih nisem znala motivirati, oziroma sem jih svojo držo morda celo odbila od predmeta, ki sem ga sama z velikim veseljem poučevala. Naj sklenem ta nagovor z besedami ene izmed dijakin, ki mi je ob zaključku gimnazijskega šolanja napisala v podarjeno knjigo Lorkovih pesmi. Že zaradi teh njenih besed, tudi če bi bile edine dijaške zahvalne besede, pa niso bile edine, je bilo kljub mnogim težavam vredno prehoditi izbrano poklicno pot. Spoštovana profesorica Rafka Kirn, hvala za vse, kar ste mi kot profesorica in človek dali. Jezikovno in literarno znanje, samozaupanje, cilj, odprtost, delovnost in kritičnost, predvsem pa neusahljivo ljubezen do literature. Profesorici, prvi del naših podelitev smo s tem končali. Zaslužili smo si kaj za podzob.
in bomo zdaj tudi dobili. Potem pa nadaljujemo z glasbo, s priznanji in z veseljem. Dobro večer! Dobro, kaj boste ploskali, kaj zdaj vas bomo ploskali? Dobro večer. Moje ime je Rudi Bučar, sem zelo počaščen, da sem danes med vami. Zapel bom, bom rekel, kakšno pesem, ki ima veze z našo kulturno dediščino, se pravi z Istrsko, plus kakšno, ki sodi malček bolj širše v slovenski prostor. Ne se pustite motiti preveč. Ja vem, ko govorijo, ne slišiš se več. Pride, stisne se mene, moja draga ljubica, ama, ama. Pride, da poljubim tvoje usta srčasta, ama. Odaj, vrjeme da se resedina, moja ružica.
Ma però invece di giocare, invece di pizzicare, me manda, me manda, me manda, me manda, me manda, me manda, me manda. Hvala lepa. Damo malo bolj potiho? Ja, ja, ja. Ne. Kakorkoli dobro tega. Zagravamo bomo še eno slovensko. Jaz sem zelo ponosen na to pesmico, na glavnem bila je lansko leto. Nagrajena na slovenski popevki, gre pa nekako tako. Znamo potovanje, dihaš moje sanje, spet vrtiš moj svet, tu na pravu let. Misli so se skrile, meču meni svi. Noč poljublja dan, padam v tvojo dlan, a na bližini konča. Traja naj traja, pusti naj traja, traja naj traja, pusti naj traja, je lepo. Traja naj traja, pusti naj traja, traja naj traja, pusti naj traja. Sence dneva spijo, snežno doli švijo, rišeš ta večer, vse gre v pravo smer. Dan poljublja noč, sreča kot nekoč, melodijo svojo. Način. Tako da smo ustanovili študentsko sekcijo, v kateri se združujejo pač študentski člani. Najboljšim med njimi omogočimo nastop na kongresu, objavo in s tem že nekaj točk za napredovanje. Ne? Najboljšim med najboljšimi pa podeljujemo tudi posebna priznanja Slavističnega društva za odlično opravljen študij. No in tako smo tako biro sestavili tudi letos. Predlagali so jih oddelki slovenistike in slavistike z vseh slovenskih univerz. No in nastala je taka bira.
obrazložitev, tokrat ne bomo brali, ker bi se to predolgo zavleklo, so vse objavljene v zborniku. Povabili bomo samo vsakokratnega nagrajenca in povedali, odkot prihaja, kaj je naredil in kdo je bil njegov mentor. Torej, jaz kar prosim Matjaža, da začne imenovanje. Slavistično društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo doktorsko študentko doktorici Tini Pečovnik Žakelj za disertacijo Miti v sodobni slovenski literaturi, ki je nastala pod mentorstvom izredne profesorice doktorice Alojzije Zupan-Sosič na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Prosim. Društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo doktorsko študentko doktorici Marjeti Pisk za disertacijo Kontekst v raziskavah ljudske pesemske tradicije, primer Goriških brd, ki je nastala pod mentorstvom izredne profesorice doktorice Marjetke Goleš Kavčič in doktorice Marije Klobučar na Univerzi v Novi Gorici. Še priznanja najboljšim dodiplomskim študentom. Slavistično društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo dodiplomsko študentko Maruški Agreš, ki je na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete v Ljubljani zaključila dodiplomski študij z diplomskim delom prevajalski in skladenjsko-pomenski vidik členkov Ja, Le in Samuč v Trubarjevem prevodu Lutrove hišne postile. Čestitke. Se selimo v Maribor. Slavistično društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo dodiplomsko študentko Tini Glazer, ki je na oddelku za slovanske jezike in književnosti Filozofske fakultete Univerze v Mariboru uspešno zaključila dodiplomski študij z diplomskim delom medbesedilna analiza romanov Ure, Michaela Cunninghama in gospe Dolovoj Virginije Woolf. Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo dodiplomsko študentko Maši Zevni, ki je na fakulteti za humanistične študije v Kopru uspešno zaključila dodiplomski študij z diplomo Sodobna slovenska kolesarska terminologija. Slavistično
Društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo dodiplomsko študentko Vidi Forčič, ki je na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem uspešno zaključila dodiplomski študij z diplomskim delom Slovenske šole v Italiji, zgodovinski pregled zakonodaje in novi izzivi v okviru razvoja manjšinske šolske politike. Študentko, ki je pa žal ni z nami, se je upravičila, ampak vseeno, Slavistično društvo Slovenije podeljuje posebno priznanje za najboljšo dodiplomsko študentko tudi Petri Kavčič, ki je na Univerzi v Novi Gorici diplomirala z diplomskim delom Praga v literarni perspektivi Zofke Feder. Čestitamo odsotnosti. Čestitke študentkam, same ženske, bravo ženske, a ne? No, je rekel naš poet, nazadnje še prijatni kozarce zase vzdignimo. No, pa jih dajmo, a ne? Prej na zdravje. Slavistično družno okolje in oddelek za slovenistiko Fakultete za humanistične študije Univerze na Primorskem. Torej, obema inštitucijama, predvsem pa posameznikom, ki za njimi stojijo, iskrena hvala. Oni so pač najbolj zaslužni, da zdaj tukaj sedimo in da smo doslej posedali po njihovih prostorih. Najlepša hvala mladi in novopečeni predsednici Slavističnega društva, ki si je naložila to veliko breme, gospe Nadi Đurić. Vseh smislih, dejavni, ustvarjalni, pobudni,
ne samo za ta kongres, ampak sploh za obstoj koprske slovenistike, Vesni Mikolič. Najlepša hvala tudi vsem, ki so obe kolegici aktivno obkrožali in z njima sodelovali. Boštjan je bila najlepša hvala. Krištof Jacek Kozak, najlepša hvala. Najlepša hvala tudi Jasni Čebron, ki je ni tukaj, pa ne? Jaz, da. Ki so pomagale pri organizaciji in pri delu kongresa. Hvala vsem, da tukaj še nisem naštela. In seveda hvala moji oži ekipi, to se pravi Petri, Anji, Matjažu in Mariški, ki so... svoje besede izčrpala. Zdaj, če ima še kdo drug kaj povedati, je lepo povabljen, lahko nadaljuje. Lep večer še naprej, lepo ekskurzijo. Če boste malo zamudili, ne bomo nič jezdi, ker bom jaz tudi. Kaj bi rekli prireditno, uvodnem svečanem ali slavnostnem delu sem se zahvalila tukaj ob meni stoječi, torej izredni profesorici, doktorici Vesni Mikolič. No, zdaj bi se pa zahvalila še drugim in sicer seveda najprej redni profesorici, doktorici Boži Krakar Vogel, potem torej tajnici, a sem kaj rekla narobe? Potem tajnici torej Slovističnega društva Slovenije Petri Jordan in tehničnemu uredniku Matjažu torej Zaplotniku. Če bi vi vedeli, koliko elektronskih sporočil smo si mi izmenjali, smo verjetno kar čudili. Tako da jaz sem vsake toliko časa vprašala gospoda Zaplotnika, če je hud name, ker nečesa še nisem pravočasno naredila in podobno. In seveda bi se rada čisto zares, še posebej tako, ne vem, srcem zahvalila torej posameznim članom Slovističnega društva Koper, ki so me sprejeli, bi se rekli, v svoje vrste. To pomeni najprej svoji nekdanji ljubi profesorici, Jasni Čebron, potem pa prav tako svoji nekdanji, kaj še obdobje, profesorici Seni Ismajlagič, potem pa še torej Boštjanu Debelaku in Mojci Butnar Možina, ker sta me vedno tako s potrpljenjem poslušala, ko sem se imela kaj torej, potožiti. In prej je gospa predsednica Slavističnega društva Slovenije omenila, kako sem imela neko težko breme, no zdaj, da pa z veseljem pravzaprav odlagam in ga predajam, bi se reklo, ne, predsednici Slavističnega društva Nova Gorica, gospe Ernesti Furlan.
tako da simbolično čakamo naslednji veliki dogodek, seveda znova na Primorskem, Primorska za vedno in tako naprej, naslednje leto, na ne, v Novi Gorici. Hvala lepa. Seveda se pridružujem tudi sama vsem čestitkam ob organizaciji tega kongresa. In če se navežem na kolegico pred menoj, lahko rečem, če so mi zdaj okrožila elektronska pošta med Koprom in Ljubljano, bo zdaj med Ljubljano in Novo Gorico. Jaz se vam zahvaljujem za zaupanje in vas seveda z veseljem, predsednica Slavističnega društva Nova Gorica, povabim naslednje leto na Goriško. Mesti Furman, kolegici iz iste šole. Se zagovorjujem za to, da je uvedla tudi mene, namreč to zborovanje naslednje leto upam, da bo tudi konec septembra, ne, tako kot je tako lepo tedni v Kopru, ne, mislim, da septembrski dnevi so res lepi za tako doživetje, da pravzaprav se pravni znanstvi renavni in govorim pa zato, ker govorim imenu naše dekanje Katje Vinturko Boriš, ki se žal ni mogla zaradi službenih obveznosti upravičiti našega srečanja. In dejansko bomo skušali organizirati to zborovanje v Novi, oziroma ta kongres, ki se popravi v Novi Gorici, skupaj slavistično društvo Nova Gorica, naslednico Ernesto Furlan, potem Univerza v Novi Gorici seveda in pa se bomo skušali povezati tudi z Gorico čez mejo, kar mislim, da je edino pravilno, tako da bo tudi naš kongres izvenel v medprostorskosti, medkulturnosti in sploh ne. Hvala lepa. Torej, po vseh teh zahvalah samo še kratka beseda z moje strani. Jaz sem sicer tu, da uvedem predvsem še zadnji glasbeni del današnjega večera, ampak vendarle rekla bi naslednje, zahvaljujem se vsem, ki so bili že imenovani, ne bi ponavljala vseh imen. Mislim pa, da sem v uvodnem predavanju posebej omenila študentke našega prvega pedagoškega programa druge stopnje in mislim, da so bile v resnici vse tri dni, tudi ne, oba dva dneva, zdaj mogoče bodo tudi jutri na ekskurziji z nami in se jim res najlepše zahvaljujem, ker to je bila prva taka izkušnja zanje in upam, da so od tega veliko odnesle, verjamem, da so. Posebej se pa zahvalila vsem kolegom, ki so pravzaprav spremljali tako ali drugače tudi dogajanja na, ne najlepša dogajanja na naši univerzi v zadnjem času in ravno s pomočjo vseh, ki so bili tu imenovani, smo lahko organizirali kongres tako, da ste bili, upam, zadovoljni in da ste lahko začutili, da vendarle naša fakulteta in naša univerza deluje in bo delovala še naprej. Tako da se vam zahvaljujem, da ste prišli in če bo še priložnost, bomo enako gostoljubni tudi naprej. Tako da hvala lepa.